Najvišje občinsko priznanje, grb občine Dolenjske Toplice, je za svoj prispevek na gospodarskem, turističnem in kulturnem področju prejel Slavko Klančičar, znan po svojih literarnih delih, predvsem hudomušnih anekdotah, ki zanamcem puščajo sledi o zdajšnjem življenju v kraju. To nagrado sem že nekdaj zelo cenil in mi veliko pomeni. Pomeni, da nisem bil zasel na tem svetu. Zlato plaketo, ki jo podeljuje župan, je prejel Cveto Brkič, ki je kot trgovec poslovodja vse svoje življenje nesebično pomagal sokrajanom. Jaz sem srečen, da sem mogel biti jim pomagati, bili smo prijatelji. V občini Dolenjske Toplice so v teku pomembne naložbe, kot sta suhokranski vodovod in gradnja kanalizacije na selih, minulo leto pa so najbolj zaznamovale. Na vsak način je najpomembnejši dogodek dokončanje kanalizacije v Podhosti, mogoče tudi priključevanje na kanalizacijo, ki je bila zgrajena leto prej, to je Brh Suhor. Dokončali smo križišče v Poturno. Praznovanje bodo Topličani nadaljevali tudi v prihodnjih dneh. Vrhunec bo jutri, ko se bo pri Kulturno-kongresnem centru odvijala tradicionalna topliška noč.